V tem videu si bomo zdaj pogledali eksplicitno, implicitno in pa segmentno oziroma odsekovno obliko enačbe premice. Dajmo kar lepo začeti. Imamo naš koordinatni sistem, tukaj je ordinatna os y, tukaj pa abscisna os x. No in mi imamo podani dve točki, dajmo jih urisati. Imamo točko minus 3, 6, se pravi tole je x1, y1. Minus 3 pri x in 6 pri y. Se pravi, tole je naša prva točka. Tole je t1. Potem imamo pa še x2 pa y2. 6 nič. Se pravi, x je 6, y je pa nič. To je pa tukaj, to je pa naša točka 2. No in med tema dvema točkama, a ne, te dve točke lahko mi povežemo in dobimo neko premico. No, pa bom jaz zdaj tole naredil. Prav, tole moram čim bolj natančno zdajle narisati. Tole je naša premica. No in dajmo zdaj najprej poiskati eksplicitno obliko. Eksplicitna oblika smo rekli, da je tale. Y je k krat x plus n. In predlagam, da najprej poiščemo naš k. Se pravi, naš k je smerni koeficient, ki nam pove, kakšen je tale naklon. Dobimo ga tako, da najprej poiščemo spremembo y, ulomljeno spremembo x. No, pa poglejmo. Se pravi, imamo y2 je nič, y1 je 6. Potem imamo pa x2 je 6, minus minus 3 je pa takole, je pa 6 plus 3, a ne? Minus minus 3 je plus 3. In imamo minus 6 ulomljeno z 9, se pravi, minus 6 ulomljeno z 9, in to je, če tole delimo z 2, oziroma s 3 in tole s 3, dobimo minus 2 tretjini. Se pravi, tole je naš k, minus 2 tretjini. Imamo y je minus 2 tretjini x plus n. N bomo pa dobili tako, da bomo ustavili eno izmed teh dveh točk. Ampak dajmo se vprašati, ali lahko mi n preberemo iz grafa. Lahko. N smo rekli, ne, je začetna vrednost, je točka, kjer sekamo y os. Pa dajmo ustaviti tole točko 2 semle noter. Se pravi, zdaj bom ustavil y in x. A ne, te dve, se pravi, tole koordinato bom ustavil noter. Imam na mest y, imam nič, pa imam pa minus 2, minus 2 tretjine krat 6 plus n. No in dajmo zdaj tole zračunati. 2 krat 6 je 12, deljeno s 3 je 4. Imamo takole nič, minus 4 plus n. In če damo tole na drugo stran, ne, dobimo 4. Se pravi, naš n je enak 4. Se pravi, naša eksplicitna oblika je naslednja. Bom z rdečo napisal v eksplicitni obliki. Y je minus 2 tretjini x plus 4. Se pravi, tole je naša eksplicitna oblika. Eksplicitna oblika. Poglejmo, kako se to odraža na grafu. Se pravi, n je 4. Sekamo pri šterki, sekamo y os. Potem imamo pa, kaj je pa minus 2 tretjini. Kaj to pomeni? Se pravi, sprememba x, ko se mi premaknemo recimo iz tele točke t1 v tole točko, gremo za 2 navzdol, za 2 gremo navzdol in za 3, ups, takole, za 3 gremo semle, 3 minus 2, tole je naš k. No, zdaj naša naslednja naloga je, da tole eksplicitno obliko spremenimo
v implicitno obliko. Se pravi, iščemo zdaj tole obliko. A x plus b x minus c je nič. In kako bomo to dobili? Ja, tole eksplicitno obliko bomo preoblikovali, tako da bomo vsak člen nesli na drugo stran. No in dobili bomo naslednje. Dobili bomo, če nesemo tole naprej, oziroma iz desne strani na levo, spremenimo predznak in dobimo 2/3 x plus y minus 4 je nič. In smo dobili eksplicitno obliko. Implicitno obliko smo dobili. Imamo zdaj eksplicitno, imamo implicitno. Zdaj pa iščemo še segmentno oziroma odsekovno obliko. No, odsekovna oblika, kam čem zdaj tole pisati, ker je tale graf takole zamaknjen. Odsekovna oblika je pa v naslednjem obliki. Je pa y ulomljeno z n plus x ulomljeno z m je enako 1. No in dajmo mi iz naše eksplicitne oblike, se pravi iz tele, y je minus 2/3 x plus 4, dajmo poiskati tole obliko, se pravi segmentno ali odsekovno. Najprej dajmo celotno enačbo deliti 4 in dobimo y je 4, je enako minus 2/3 krat 1/4 x plus 1. Tole bo 1 pa 2 in dobimo y/4 je minus x/6 plus 1 in samo še tole nesemo na drugo stran in dobimo že tole našo segmentno obliko. x/6 je 1. No in tole je pa zdaj naša odsekovna oziroma segmentna oblika. In imamo zdaj vse tri oblike. Imamo eksplicitno, implicitno pa segmentno. No in kje se zdaj pozna, dajmo pokomentirati zdaj tole segmentno obliko. Segmentna se imenuje zato, ker odmeri tele segmente. Na x osi imamo 6, vidimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Se pravi, klele pri šestici, tole je segment M. Tole je naš M, se pravi tole. Tale naš N, pa že vemo, kaj pomeni. To je pa tukaj, se pravi 4, to je pa naš N. Klele je bil M 6, vidimo. Se pravi, ta oblika nam pokaže segmente. Kakšne segmente zauzema tale naša premica, ki gre skozi točki 1 in 2. No in mi moramo znati, med temi različnimi oblikami moramo znati pretvarjati, se pravi segmentne v implicitno, eksplicitne v implicitno in tako naprej. In to lahko počnemo zato, ker znamo enačbe. Se pravi, tukaj gre samo za pretvarjanje enačb iz različnih oblik. Še enkrat, poznamo zdaj eksplicitno, implicitno in pa segmentno obliko enačbe premice.